Spoštovani, brez glasbe in lepe besede bi bili naši dnevi pusti in prazni. Enako velja tudi za prireditve. Na nocojšnji so nam kratek kulturni program pripravili učenki in učenci iz osnovnih šol, ki jih je gospa Branka že omenila, Globoko, Brežice in Pišece. Prvi se bodo predstavili učenci iz osnovne šole Globoko, pravzaprav učenke. Tanita Lipar, učenka 8. razreda osnovne šole Globoko, nam bo zapela pesem Aleluja. Sestri Katarina in Gabriela Ivančič, prav tako iz 8. razreda, pa bosta na violino in kitaro zaigrali skladbo Ruža crvena. En aplavz za publiko. Thank you.
V nadaljevanju se nam bo predstavila vokalna skupina osnovne šole Brežice pod vodstvom Zinke Švabca in bo zapela pesmi Šuštarski most in Gremo po svoje. Recitacijo je pripravila učenka osnovne šole Brežice Teja Jeličič, povabila nas bo na sprehod v naravo, potem pa nas bo na pot v šolo peljala Lejla Mokrovič. Tudi Lejla je učenka osnovne šole Brežice, mentorica obeh je Lidija Štadler. Predstavniki osnovne šole Brežice, lepo vabljeni, da pridete bliže. Odpravljam se v šolo. Skozi okno avta opazujem naravo. Kako lepo je gledati drevesa, ki nihajo v vetru. Ob visokih vrbah žalujkah šumi potoček in hrastovi listi postajajo oranžni. Na tleh je vse več listja in pol koruze ni več. Prihaja jesen. Vse več dežuje. Vreme postaja hladnejše. Zelene reke so vse bolj rjave in visoke. Ko občudujem naravo in vidim, da je lepega poletja konec, se raznežem. Prihaja moj najprečudovitejši letni čas, jesen. Opazujem prisojne strani, ker so vinogradi in ljudi, ki obirajo zrelo črno in belo grozdje. Na poti vidim tudi živali, kot so srne, ki skačejo po travniku in na to izginejo v gošče. Opazujem barvnega fazana s prečudovitim perjem. Naenkrat pa se avto ustavi in pomislim, da je sanjarjenja konec. Vendar ni. Pred šolo zagledam pokošeno zelenico in pokrito z rjavim listjem. Gredica z rožami se pripravljajo na počitek. Razvedrim med vrgulenje ptic na visokih drevesih. Tudi k nam je prišla jesen. Lepa okolica mi je veliko pomeni, saj jo rada občudujem in bi vse naredila, da bi jo varovali in občudovali tudi druge. Korak za korakom opazuješ, z ničemer se ne obremenjuješ. Kot počasen posnetek se ti zdi, saj nikamor se ti ne mudi. Kot da ustavil se je čas, zažarel je tvoj obraz. Zasijale so oči, kot v pravljici se zdi. Poglej drevesa, poglej nebo, poglej cvetlice, ki cveto. Poglej to sonce, ki zate sije, s toplo odejo te pokrije. Prisluhni potoku, ki žubori, ptičku, ki žvrgoli, ali pa zvoku tišine. Naj magija ne mine. Občuti lepoto, ki te obdaja, kako nežno te razvaja. Žalost v hipu zdaj zbledi, izbriše se vsaka kapljica skrbi. Ljubljani za Ljubljanico, tam najde vsak se, kar želi, tam skrije med cvetlice te Julija bar. Če si zaljubljen, če si mar, ali čez leto in čez dan, prišel boš tja z nevesto na magistrat. Yeah.
серця, ще туле свою пісен нашла сен там. Сам по собі.